No, po 10 letih smo tudi s to nebulozo končali. Kot ste slišali sodnico, pač zastaralo. In zastaralo naj bi zaradi tega, ker se je pač zakon leta 2008 spremenil. A dejstvo je, da v 10 letih, jaz mislim, da 10 let je dovolj dolga doba, da nekoga, ki je kriv, sodišče lahko pravnomočno obsodi. Dejstvo je, da tukaj najprej so preiskovalci naredili velike napake, kronsko napako, ampak napaka ni bila slučajna, ampak namerna. To je Nermin Dedić in njegovi pomočniki. Potem nadaljevala je seveda tožilka Janja Hvala, ki je peljala vso to zadevo do konca, čeprav je dobro vedela, da nič od tega ni res. In potem je sodišče seveda temu sledilo, enkrat je ždalo obsodilno sodbo. In potem je lastno višje sodišče istega sodišča to sodbo raztrgalo. Ta sodba je bila na 149 straneh. In če bi bila ta sodba kvalitetna in če bi bilo to dejanje resnično, bi bilo že zdane, bi bila zadeva že zdane pod streho. Seveda ni bilo res in zato tudi sodba ni stala. Ne stoji prav nobena stvar od naštetega. Dejstvo je, da jaz tega sodnega cenca sploh nisem poznal. Dejstvo je, da smo mi ta parcelo prodali najdraže, kar je možno na tej lokaciji. Dejstvo je, da ta lokacija ni primerljiva s Tušem. Kar so mi hoteli ves čas dokazati, sami veste, tisti, ki ste iz Kopra, kakšna je to razlika. Tako da, dejstvo je, da mi smo naredili veliko korist naši občini, mestni občini Koper, in dejstvo je tudi to, da kupce, ne da nisem poznal, ampak so kupci polno iz drugega političnega tabora in naši veliki nasprotniki, ves čas so v tožbi z našo občino, tudi danes, tudi v drugih primerih. Če bi v kakšnemkoli primeru to tožbo mi izgubili kot mestna občina Koper, bi nastala ogromna materialna škoda mestna občina Koper in velika, ogromna materialna korist podjetju, ki je to zemljo kuplo. V tem primeru je pa, kot sami veste, to podjetje pač še bankrotiralo, medtem ko mestna občina Koper je ta denar porabila za vse tisto, kar nujno potrebovala. In prepričan sem, da je škoda narejena, škoda, ki je narejena v teh letih temu podjetju, narejena strani sodišča, tožilstva in kriminalistične policije, z namenom škoditi ne temu podjetju, ampak namenom škoditi Borisu Popoviću, županu mestne občine Koper in posledično mestne občine Koper, da bi prikazali, kako smo nesposobni, nepošteni in podobno. Ampak zalomilo se jim je in škodili so svoje lastni firmi tistim, kateri jih na vseh volitvah še kako podpirajo. To je vedno ista stranka zadaj, vedno isti ljudje in to je SD, bivši komunisti. Tako da samo pogledajte, kdo se veseli s kom na katerikoli lokalnih volitvah, da ne govorim državnih, vedno so isti ljudje. V tedanjem času, ko so mene obtožili, ko smo začeli pač s tem nebuloznim postopkom, je predsednik sodišča, Koprskega sodišča, je bil in višji sodnik, brat direktorja podjetja, ki je kupil od nas to zemljišče, kateremu naj bi jaz omogočil 4,5, 5,5, ne vem koliko milijonov neke koristi, neupravičene koristi. In to, da ta brat od predsednika sodišča ni bil skupaj z mano na obtožni klopi, je že jasno pove, da so nekoga protežirali in da so postopek delali proti nekomu, to je proti meni. Taka stvar pa sami veste že v začetku, da ne more stati, ker če jaz nekomu omogočim neko protipravno korist, ali pa nekomu nekaj dam, ali pa on meni, morate biti obtožena oba, kajti to kaznivo dejanje naredi tako tisti, ki nekomu nekaj da, ali pa omogoči, kot tudi tisti, ki nekaj neupravičeno sprejme. Tako da dejstvo je, da je ta postopek nebulozen vsega začetka. Kriv je Nermin Dedić, preiskovalec z njegovimi fanti, ki smo pomagali, Janja Hvala, tožilka in vsi ostali, ki so sodelovali pri tem nebuloznem postopku. Vse to bo plačala seveda država, vse stroške bomo plačali mi, davkoplačevalci, in seveda tudi odškodnino, ki jo bom seveda za vse to, za blatenje mojega dobrega imena, sveda zahtevamo.
Koliko bo to šodilo? A to pa še ne vem. Znači, ne bi bilo tožilstva, ki je v bistvu vložilo... A pa pravi bilo, pravi bilo, da bi ob takih dogodkih sodniki in tožilci zgubili službo, zgubili mandate, ne pa da imajo doživljenjske mandate, in prav je, da bi vsi te našteti odgovarjali. Ker nekdo je nekaj naredil, kar se ni išlo tako, kot so planirali. Tako, kot so mislili, tako, kot so napisali. Ni res, niso dokazali in če niso dokazali, mora biti nekdo kriv. In prav je ne, da plača davkoplačevalci, da plačamo mi, ampak morajo plačati oni. Dedi, Janja Hvala in podobno. To je bilo pravilno. In ko bo enkrat začeli oni plačevati svojega žepa, ker takega ne bojo več šli. In bojo zelo dobro premislili, kaj in kako, in bodo preganjali pravi kriminal. Ne pa se izmišljevali kriminal dejanja. Želelo vprašati, če ne bi bilo v bistvu tožilstva, ki je vložilo to zahtevo za varstvo zakonitosti, na podlagi katere je potem vrhovno sodišče v bistvu definiralo na novo ta zastaralni rok, bi mogoče še vedno veljala ta opcija 20 let. Ravno obratno, ne, ni veljala 20 let, veljala je vedno 10 let, ampak sodišče je hotelo na vsak način dokazati, da je veljala 20 let, vedno veljalo 10 let. Leta 2008 se je to spremenilo, ta dogodek pa je zgodilo se pa pred 2008 in nikoli ne smeš nek nov zakon upoštevati za nazaj. To je, mislim, to je več kot jasno. V škodo obdolženca pač ne smeš iti. To je več kot jasno, vse posod na svetu, to ne samo to. Dejstvo je, da je tožilstvo hotlo preko nekih usporednih, nekih ovinkov, pač rok, zastaralni rok podaljšati. Ampak, če bi bilo dejanje resnično, ne rabiš nič podaljšati, kaj ni dovolj 10 let. Organi pregona, ki imajo popolnoma vse roke, in 10 let ni dovolj, da nekoga obsodijo, če imaš dovolj dokazov. Problem je, če nimaš dokazov, jim ne pomaga ti 60 let. Dejstvo je, da taki ljudje, kot so oni, ne smejo tega delati, nikoli več. Bi vi vseeno raje videli oprostilno sodbo, kot pa da je zastaralo in ni oprostilne? Jaz bi raje videl, da končno enkrat so tožilci, kriminalisti, vsi sodniki pošteni v neki državi. Če se odloči za tak poklic, pač moraš biti pošten. In moraš biti racionalen in moraš videti že naprej, kaj je sporno in kaj ni sporno. Ker pač delamo, kdo dela tudi greši, to je res. Dejstvo pa je, da to v tem primeru, kot vseh ostalih primeri, ki sem jaz sodišče, niti slučajno ni bilo nič protipravnega ali pa kriminalnega. Če pa nekdo nekaj zgreši, ne hote ali kaj podobnega, to se lahko zgodi, ne rečem, ampak to ne pomeni že, da je kriminal. Zato obstajajo neke ljudje, ki so pač imajo določene izobrazbe, kot so recimo kriminalisti, tožilci in sodniki, ki bi morali prepoznati, kaj je prav, kaj ni prav, kaj se da tolerirati, kaj se pa ne da tolerirati in kaj je sploh kaznivo dejanje, kaj ni. In dejstvo je, da so vseh mojih postopkih, jaz sem imel 47 postopkov, vseh se ugotovilo, da pač ni bilo dokazov, in da ni bilo res to, kar so trdili, ampak ravno obratno in nikakor mi na nobeni stvari, skoraj na nobeni mi noče dosoditi, noče dati oprostilno sodbo. Vedno nekako ali zastara, ali spišejo kakšno sodbo tako pavšalno ali pa nebulozno, tako da že pade že na samem višjem sodišču, na istem sodišču, ne? Ker višji sodniki tega sodnika njegovo sodbo raztržejo, ne? In ga ni nič sram tega sodnika ali pa sodnice, samo zaradi tega, da se pač podaljša, da prije do zastaranja. Tako da, dejstvo je, če nimaš dokazov, ti ne moreš ne v 10, ne v 20, ne v 60, ne v 100 letih nobeno nič dokazati. Če pa imaš dokaze, verjete mi, da toliko časa ne potrebuješ. Normalni zastaralni rok bi moral biti po 5 letih, ne pa po 10, največ. Ti moraš v 2-3 letih najkasneje moraš človeku dokazati in pravno močno ga obsoditi, če je nekaj naredno. To, da čakamo 10 let, izdaj celo 20 let, da nekoga pravno močno obsodimo, zakaj radimo toliko časa? Mi lahko poveste. Zakaj, recimo, zdaj plako opravo je bilo tisto, koliko primerov je bilo vse posod posle? Zakaj so tako hitro nadeli? Zakaj premenjeni so tako hitro? Zakaj ne? Zakaj se čaka? Zakaj je 10 let premalo? Mi lahko razložite, zakaj je 10 let premalo? Zakaj? Kaj delajo 10 let? 10 let. Se nam zdi preveč.
Na čemu ste gradili morebitno odškodnino, tožbo, ki ste napovedali? Na čemu bomo gradili? Ja, vem. Kot mislite, razložite. Kakšno škodo ste... Van se ne zdi, da sem doživel nobeno škodo. Van se ne zdi, da sem trpel škodo. Koliko časa, koliko let ste vsi pisali tako drugače, pri vsakem naroku ste pisali, kaj vse naj bi naredil. Ko danes so se za eno uro govorili, kaj vse naj bi naredil. Ni pa rekla, da niso dokazali. Na koncu je pozabila reč, nismo mu dokazali. Ne njemu, ne Sabini, kaj šele temu cenilcu. Nismo jim dokazali. To je to bistvo trdilo. Na osnovi lažnih zaznamkov, policijskih zaznamkov kriminalista Dediča. Ampak ne pove, fer bi bilo, da na koncu pove, nismo mu pa uspeli dokazati vse to. To je tudi res. To ni rekla. To tudi ni fer. Ja, je zastaralo. Ne, ni zastaralo. Problem je, ker niso dokazali. Ker če bi dokazali, ona je izdala sodba 2014, če se namotim. Če bi dokazali, bi sodba stala. Kje je to problem? Problem je, da niso dokazali 2014, ko mi je obsodila in da 3 leta zapora. Ker so, niso nobeni na občini, nisem jaz, pa moja mama, da bi raztrgala sodbo. Raztrgali so višji sodniki na temisnem sodišču, koposnem sodišču. Ker dobro veste, da nimam popolnoma nobene povezave, kaj še nepotizma jaz to sem. To je več kot jasno. Ne? Dejstvo je, da so nekateri, ki se jih lahko, posameznik se jih lahko izlušči iz tega primera, pač krivi, da je do tega sploh prišlo, naredila se je ogromna materialna škoda mestne občine Koper posledično, ogromna škoda v imenu mestne občine Koper, da ne govorimo o meni in moji družini. Pa tudi Sabini in njeni družini in tudi cenilcu njegove družine. Jaz tega cenilca sploh nisem poznal, jaz tega cenilca videl v življenju nisem. A obtoževali so me, kako mene in njega, kako sem mi dva se dogovorila se z mena. Jaz ga videl, nisem v življenju. Jaz sem ga prvič videl tukaj na sodišču. In to vi dobro veste in to smo tudi dokazali na sodišču, ampak kljub temu sodnica na koncu ni tega rekla. Ta bogi človek je bil z mano, čeprav je bil proti meni, še pogledajte, v drugem primeru, ki je ga imela ista sodnica, ista tožilka, je jasno, je bil papir, v spisu, ker jasno dokazuje, da bi ta cenilc naperjen proti meni. In je napisal, kako smo mi napačno ravnali, kako je naš cenilec napačno ravnali, napadu je mene in našega cenilca. Ta isti cenilc, in to kasneje, se pravi, v kakšnih prijateljskih odnosih so lahko s takim človekom. Jaz tega cenilca niti slučajno ne zagovarjam, ni pa prav, da je sedel 10 let na zatožni klopi po njegovi. Naredila sem mu je ogromna materialna škoda, jaz sem prepričan, da noben ni hotel več delati z njim. Vsi so se ga izogibali. Kdo bo to plačal? Seveda lahko zahteva odškodnino, mora zahtevati odškodnino. In morali bi plačati te 3, ki sem vam rekel. Pa še kakšen, ki je v ozadju. Jaz sem prepričan, da nisem ne delal sam. To je bilo prav. In vi kot novinarji bi morali pritiskati na to. Kaj ste naredili? Zakaj niso dokazali? Zakaj v 10 letu ga niste procesirali do kraja? Ali oprostilka, ali obtožba, ali obsodba. Zakaj ne? Škoda si naredila tudi Galebu, ne? Spravim, oni so propadli zaradi tega. Oni so propadli, dejstvo je, da tam pač sin, brat od predsednika sodišča in njega ni bilo noto, so ga protežirali na nek način. Jaz ne vem, kaj so imeli oni vzadi, če so oni sodelovali sodiščem, ali niso dali. Ne vem kaj, dejstvo je, da se jim naredila škoda. Naredila se jim velika gospodarska škoda, velika. To je dejstvo. V tem primeru mislim, če so nič krivi, jaz ne vem, kaj oni delajo drugače. Je dejstvo, da se pač ne razumemo in se ne maramo. Politično, ki smo pač na drugih, čisto na drugi strani. Ampak to, da narediš nekomu za nalaž gospodarsko škodo, pa ni prav. Čeprav so komunisti, čeprav so SD in podobno. Tako se ne dela. Mislim, da je prav, da krivci odgovarjajo. In končno enkrat bi bilo treba v tej državi, da nekdo za nekaj odgovarja. Ne odgovarjajo cenilci za bančne luknje, ne odgovarjajo bankirje za bančne luknje, odgovarjajo tisti, ki so vzeli, ki so vedeli, da ne bo treba dati, ki so pač nekomu dali pod mizo nek denar. Ne odgovarja, ne vem, Kramar, na primer, ki je kupil od Mandariča za 36 ali 38 milijonov kupil banko, Ljubljanska banka, kupila neko banko v Bosni, ki je Mandarič kupil za 1,5 milijona, 2 milijona, tam je dal 36 ali 38 milijonov, 2 milijona je on dobil, in noben ne odgovarja. Od kje je Mandarič od denar, ne vemo. Vemo, z Ljubljanske banke. Se vemo vsi, da je z Ljubljanske banke. In kdo to razkriva? Nihče. Nihče niti ne praša, kakšni prevezavi so s Kramarjem, ali je to res, ali je Kramar kupil od njega banko iz Bosne ali ne. Kaj to se pozanimati in kaj je zastalo s to banko? Kakšna luknja je stala? Nič.
da ne govorimo koliko milijard bančnih luknje je nastalo v naši državi in noben nič ne odgovarja. Ven se nilc nihče. Jaz ne vem za enega, da bi bil v zaporu, ki se bi zaslužil. Za enega. Vsi kriminalisti pošteni, vsi tožilci pošteni, vsi, ki delajo protipravno denarja, smo smučeni, če načelo so pošteni, a milijarda tam, milijarda sem, milijarda gor, milijarda dol, se pere, se levo, se delo, in vedno isto. In vedno isto stavijo. Kriminalisti možno že dobro veste, kaj je delo. Tukaj so ga tukaj spodili v Ljubljano in postavili direktor urada za protipranje denarja. In se čudimo, da je milijarda šla nekaj iranskega denarja, se oprala preko Slovenije. Kaj se čudite? Kaj se čudimo? In kdo kaj dvomi v njih? Nihče. Nihče. Ta je bil pa, spomnite se, ko je vodil preiskavo proti meni. Ta isti muženič. In se mu ni šlo, ker je pa vse zrežirano, in so ga poslali v Ljubljano. In zdaj kam bo dedičo poslali? Tudi v Ljubljano. Sigurno bo na ta urad. Jaz sem pripričan, da bo dedič končal na uradu proti pranju denarja. Zato, ki se ga bo pač tukaj poti rešiti, iz policaja ven pač ne moreš dati iz policije, ne, ki je zelo zahteven postopek, in ga bo dali na urad proti pranju denarja, ali nekaj podobnega. To se bo zgodilo, to se vedno dogaja in vi o tem ne pišete. Morate pisati vsakodnevno. Morate pritiskati vsakodnevno. Ne govorim za enega psa, jaz govorim za vi kot vse. Zato mi potrebujemo e-kopreč. Če nekoga zanima, zakaj e-kopreč potrebujemo. Zato, ker tam pišemo pač tisto, kar mi vidimo, da je prav. Mi se borimo. Se borimo. Imamo vso pravito se boriti. Pišemo resnico. Nič drugega. Hvala.